Ob zadnji obsodbi Janeza Janše v povezavi z domnevno razžalitvijo dveh novinark je znova več kot očitno, da sodišča pri nas razsojajo po partizansko. Sodbe se izdaja brez glavne obravnave, brez vabila na sodne obravnave, brez osebne vročitve sodb in po ekspresno hitrem postopku, kar je precej nenavadno glede na splošno počasnost sodišč, na katero nas opozarjajo številne mednarodne organizacije. Po odločitvi Velenjskega okrajnega sodišča v primeru odškodninske tožbe novinarke Mojce Šetinc Pašek zoper Janeza Janšo bo namreč slednji zaradi domnevno žaljivega tvita moral izplačati 6000 evrov kazni, medtem ko novinarka Evgenija Carl na razsodbo še čaka. Obe novinarki pa nekdanjega predsednika vlade tožita tudi kazensko. Nedopustno je, da je portal MMC prej izvedel za sodbo kot pa Janša sam, ki je stranka v postopku, saj mu sodba sploh ni bila vročena, kot to zahtevajo pravila sodnega postopka. Ker ni dobil vabila na obravnavo, se tudi ni mogel ustrezno zagovarjati, kot je to običajno v pravni in demokratični državi za urejenim sodnim sistemom, zaradi česar ta primer nakazuje, da bomo v Sloveniji ponovno dobili primer, kjer se ne spoštujejo temeljne človekove pravice posameznikov pred sodnimi organi. RTV Slovenija navaja, da vročevalec sodne pošiljke s pozivom na odgovor ni mogel osebno izročiti niti Janši, niti drugemu odraslemu članu njegovega gospodinstva. Tako mu je vročevalec 17. avgusta pustil obvestilo, naj pošiljko prevzame v 15 dneh, česar Janša ni storil. Po preteku roka za prevzem pa mu vročevalec ovojnice ni mogel pustiti v hišnem nabiralniku, saj naj bi bil ta premajhen. Janša na to odgovarja, da je poštni nabiralnik dovolj prostoren in celo velik, da bi do vročitve lahko prišlo brez vsakega problema.